Ja, glede na to, da smo poziv za izredno sejo dobili dokaj nepričakovano, tistih par točk je bilo pač sestavljenih, kak je bilo sestavljenih, seja je potekala, bomo rekli, dokaj na hitro, niso bile to zdaj neke odločilne točke, bi pa si želela vseeno, da bi bilo več razprave pred takšnimi sejami, tudi izrednimi. Mislim, da je to absolutno absurd, ker noben župan ali občinska uprava nimajo pravice se vmešati v delo direktorjev ali javnih zavodov. Mislim, da nikjer v nobeni občini se to ne dogaja, vse upam, da se ne dogaja. Pravzaprav so tržne cene nekega javnega zavoda stvar direktorja, kako jih bo postavljal in mislim, da tukaj je njegova avtoriteta bila načeta, kršena in mislim, da si kaj takšnega ne smemo in ne moremo privoščiti. Zdaj pa konsens med direktorjem in županjo pa se more med štirimi vrati postaviti in tudi dialog. Tako da mislim in upam, da se bo ta dialog postavil in da takšnega vmešavanja prihodnosti ne bo.